Namen tradicionalnega slovenskega zajtrka, ki je potekal ob dnevu slovenske hrane na osnovni šoli in v vrtcu Apače, je pomagati pri ozaveščanju in prenosu sporočil otrokom o zdravi hrani iz lokalnega okolja in o pomenu zdravega načina življenja, vključno s pomenom gibanja ter izvajanja športnih aktivnosti. Slogan letošnjega tradicionalnega zajtrka se je glasil Tradicionalni slovenski zajtrk, moj naj zajtrk. Več o pomenu dogodka nam je povedala ravnateljica. V bistvu je namen ena počastitev, obeležitev, predvsem pa ohranjanje zavesti, spodbujanje domače tradicije, domače lokalne hrane, kajti vse je tudi povezano s samo oskrbo. Vemo, da imamo Slovenci odlično hrano, da imamo polja, ampak da smo sploh sedaj v času globalizacije, ko svetovni trg neusmiljeno vdira tudi v našo malo državo, nekako primorani tudi svoje domače pridelke ohraniti in zaščititi. Naša tradicija prehrane je zelo bogata, zelo dobra in ni mišljeno, da bi le na ta dan, ko obeležujemo praznik slovenske hrane, uživali domačo hrano. To je le en tisti kamenček, ki nas vsako leto spomni in ki bi naj potem vse leto držal. Pa se zopet spomnimo, pa naj zopet drži, da bomo čim več domače lokalne hrane imeli, da bomo izbirčni potrošniki, bomo gledali na zdravo hrano in na slovensko tradicijo. Cilj ekodneva na osnovni šoli Apače, ki je bil obarvan za tradicionalnim slovenskim zajtrkom, je izobraževati, obveščati in ozaveščati učence o pomenu zajtrka v okviru prehranjevalnih navad in poudariti pomen ter prednosti lokalno predelanih živil slovenskega izvora in pomen kmetijske dejavnosti za okolje ter pomen čebelarstva za kmetijsko pridelavo. Kot pravi ravnateljica, je sestavni del šolskih obrokov tudi določen del ekoloških živil, katera ne igrajo samo pomembno vlogo le pri zdravi prehrani in pri zdravju otrok, ampak tudi pomembno prispevajo kot poglavitni vir k ozaveščanju otrok o ekološki, zdravi in varni hrani. Ne samo, da smo k temu zavezani, da določen delež ekoloških živil moramo otrokom ponujati, so pomemben del ne samo zdrave prehrane, ampak tudi osveščanja. Vemo, da je naše okolje vedno bolj kontaminirano, da z tretjih držav uvažamo hrano, ki je neusmiljeno obdelana s temi pesticidi, ki tu niso dovoljeni. Tako da je ta ekološka pridelava in ko se tudi na jedilniku zapiše eko, bio, živilo, pomembno sporočilo našim otrokom in vsem tistim, ki jedilnike gledajo, da se osveščamo v zvezi s tem in da nam je to pomembno. Nekoč, kot pravi ravnateljica, ni bilo veliko poudarka na ekološki prehrani. Tudi okoljska osveščenost je bila takrat, ko sem bila še jaz otrok, čisto nekaj drugega. Živim tukaj na poljedelskem območju, to so bile takrat še velike sektorske njive, ki so jih škropili kar z letali, pa malce po prebivalcih letelo, malce pač kje drugje. Koloradske hrošče se je zatiralo s temi pesticidi, žive meje so se skrčile, ker so morala polja zaradi obdelave biti velika. In s tem se je ne le naravno okolje ptičem in drugim živalim uničevalo, ki so potrebni za sožitje z naravo, za ta ciklus naravni, ampak tudi tla smo si tako hudo zastrupili, da naša voda več let ni bila užitna. Če kje, tukaj v Apačah je zelo pomembno, da znamo s tem ravnati, da se tega zavedamo. Ne nazadnje smo tudi v vrhu rakastih obolenj v Sloveniji, pa morda še širše. Da je to zavedanje tu pri nas zelo, zelo pomembno. Mi smo dali skozi obdobje, ko voda z pipe ni bila pitna. Nosečnice so imele na zalogo, v bistvu tukaj na občini so lahko nekontaminirano vodo dobile, tako da se stopnja osveščenosti tudi na ta račun zelo, zelo povečala in je osveščanje tudi temu primerno zelo pomembno. Tradicionalni slovenski zajtrk je bil na osnovni šoli Apače obogaten tudi z varnim in kakovostnim menom, ki je izviral iz lokalnega okolja, izpod pridnih rok slovenskih čebelarjev in čebel, katerih opraševanje je pomembno za ohranjanje naše naravne pestrosti. Na dnevu slovenskega zajtrka je predsednik čebelarskega društva Apače otrokom predstavil delo čebelarja in čebelarsko oblačilo, o namenu njegovega prihoda na osnovno šolo pa v nadaljevanju. Bil je namen se predstaviti kot lokalno društvo,
se tako predstavimo vsako leto na tradicionalnem zajtrku. Potem imamo dan odprtih vrat, isto imamo v oktobru, da se predstavimo tudi naše delo skozi leto in vse to te postopke, kaj se dogaja čez leto. Ne? Otroci so na dan slovenskega zajtrka zaužili kruh, maslo, med, mleko in jabolko in tako svoj ekodan obogatili z zdravimi in varnimi živili iz lokalnega okolja.